staroselski stavni niso kakve bistvene sledi vsi, ker vedno so prišli vsi sledi, ki jih omenjate. No, jaz sem kazal tudi na Rifniku, sem pokazal najprej najdbe, ki so staroselske. Ta lep uhan zlat, na primer, je staroselski, ne? In večina tega okrasja, ki je ohranjena, ki ga imate tudi kopije spode v muzeju, je staroselski. Vsi ti uhani, velika večina so staroselski. A se prejski definira, sam nisem si točno zapomnil, kdo so to bili, kaj so to bili staroselski. Ja, vse sem rekel, je zelo težko definirati, ne? Zato, ker to je to staro prebivalstvo, ki je v rimskem času živelo tukaj. Ampak seveda, mi smo bili pod rimsko pravo 500 let in v tem času se je to prebivalstvo zelo premešalo. Ne? Mi vemo, recimo, vsaj par teh plemen, ki so bila tukaj praznovinskem obdobju, recimo v drugem po prvem stoletju pred našim štekem, tauristi pa, kaj so nature so bili, domnevajo pač še na dva plemena, ampak to je samo za tisto kratko obdobje omenjeno. Kasneje se sploh ne omenjajo več, ne? Se pravi, tukaj pridejo rimski kolonisti sem, to je najprej, potem se na prebivalstvo meša. Prebivalci od tod so šli, recimo, bili preseljeni kam drugam, ko so postali vojaki, recimo, so dobili lahko posestvo čisto v drugem koncu imperija, ne? Ampak vojaki so regrutirali posod. Ravno tako so pa drugot vojake jim dali zemljo na tem območju, kakršna je pač potreba. Tako kot včasih v Jugoslaviji, ko so učitele pošiljali okrog oficirje, policaje, podobno je bilo v rimskem imperiju, ne? Tako da to je zelo premešano, je zelo težko govoriti nekem enotnem. Zato pravimo, staroselci, ki so pa romanizirani, imajo enotno kulturo, govorijo latinsko, da če manj, so potem v tem poznem obdobju že kristjani, po 4. stoletju recimo, ne? Kaj več se pa etnično nadalječ, ne? Razen, če bi bili ohranjeni napisi, kot so bili recimo v cerkvi v Celju, ki prav piše, se da po imenu razbrat, da je bil iz Orienta, recimo, ne? In tam v cerkvi je bilo zelo veliko orientalcev. Očitno so ti še prej sprejeli krščanstvo, pa so bili bolj vneti kristjani, so več darovali za cerkev in tako, in so zato ovekovečeni na teh mozaikih. Podobno tudi v Emoni, v Ljubljani. Tako da ni nekega zanesljivega odgovora, ne? Tako da mislim, da ta izraz staroselci je še najbolj primeren, ne? Ker jih ne moramo podrobno določiti. To so bili Rimljani praktično, ne? Oni so tokom teh 500 letij postajali tisto, kar rečemo danes Rimljani, ne? To je bilo rimsko prebivalstvo, ne? Od Škotske pa do Sirije, od Egipta pa do Maroka so bili Rimljani pač, ne? To sem še sledil, Langobardi so prišli sem, ampak je bilo zelo malo številko, kaj so bili tako močni, da so odlahali nadzorovali. Ja, oni so bili organizirani, imeli so močno vojsko, ne, skoraj vse posod, tam, ko so njihovo grobišče, recimo Kranjo, so našli veliko grobovih meče, tudi mi na to smo meče odkrili že v eni stavbi, so bili dobro organizirani, ne, in seveda, ti staroselci so pa praktično bili čisto avtonomni. Ko je rimska država propadla, 476, ni bilo več neke uprave, neke vojske tega. Oni so se pač potegnali za te zidove, se sami branili, ampak seveda neka sila to ni bila, na Rifniku se predstavljate posadka, živelo 100, 200, 300 ljudi, težko reči, ne? Ampak od tega je bilo za boj sposobni mogoče 30 največ, ne? In seveda taki se niso mogli opirati, če na vojsko prišla in ta je pač nastavila svoje ljudi tam, z meči, s ulicami, ki so kontrolirali in so imeli neko svojo centralno oblast. Tako da, in isto zgodaj, ko so prišli v te kraje, so pač takoj postavili svoje ljudi na ta mesto. Ne? S čim so se pa preživljali, glede na to, da so bili na hribih, pa z skale? Ja, tukaj v tem področju je tukaj lahko odgovoriti, ker kako so se ljudje preživljali tukaj do druge svetovne vojne, recimo, ko ni bila industrija, na celem tem kozjanski notranjosti. Majhni deli zemlje, gost, lov, živinoreja, sadjarstvo, zelo malo je bilo trgovine, recimo, ravno ta kolegica, ki je zdaj doktorat naredila za rifniške keramike, je pokazala, kateri predmeti, recimo, so prišli sem z uvozom, ampak teh je pa zelo malo. Razne amfore, v katerih so olje z vzhoda dobivali, to je še funkcioniralo, ampak to je bilo glavno za potrebe cerkve, pa za zelo redke prilike, recimo olivno olje, vino, potem
kakšno žito, recimo vojska so poskrbovali za žitom, drugo so glavno predelali sami ali pa polovili. Vse so danes na teh istih prostorih živeli kmete do nedavnega, se jih noben drugih ne skrboval, so se sami v bistvu skromno življenje, seveda, ampak so bili pa vse varni. Kakšna je bila pa gostota prebivalcev, takrat, tukaj je živeli, da smo na tem teritoriju ljudi? Ja. Če primerjamo dan, današnji čas pa takrat. Ja, seveda, to je težko primerjati, ne. Ko ste videli ravno v tem območju, zdaj, v katerem smo tukaj, je bila gostota pravzaprav največja, ne. Takrat, če tako rečemo, danes je Ljubljana center Celje, takrat je bil Rifnik center Gradec pripravljene Patinje. Kakor se danes hecno sliši, ampak je res, ne? Takrat je bilo center intenzivnosti življenja bilo ravno te območja. Vse so bile drugod tudi, ampak tu je na celo področje, ki je bilo tudi s temi rekami malo zaščiteno strano cest in izgleda tudi dobro organizirano, dobro je naravna zaščita. Koliko jih je bilo, se lahko sami izračunate, zdaj te postojanke, večinoma mislim, da smo jih odkrili, verjetno so še kakšne, mogoče da vmes še kakšna manjša kmetija, ali pa še kakšna trpa, kjer slej nismo našli, ampak velikih ni bilo več, ne. Tako da, ampak že to je kar neka gostota za tisti čas dovolj velika, ne, v primerjavi recimo z svetom, da recimo bolj zapadno Vajpa, pa tako, ker je ta še precej manjša, ne. Ampak težko za neke številke dati seveda. Pa ne vidite, še to da vprašam, zanimam na Rudnici, nisem še omenil mest. Kako? Na Rudnici je tudi bila ena postojanka. Tudi bila, ja. Rudnica je popolnoma neraziskana, ne. Tisto naša enkrat, tako, ker je bilo pač neko ime tam, in smo šli gledati in smo videli, da je prazno vinski okop in nismo sve raziskovali naprej. Potem so prišli pa, najprej smo sami upravili neke oglede in enkrat, ko so kolovoz delali čez Rudnico, smo mi z detektorjem predelali po tistem kolovozu in smo našli ostanke nekega rimskega depoja, spravi neke zakladne najdbe. Novce iz 4. stoletja od cesarja Valentiniana, ki sem ga tam prej pokazal. Potem je bil del nekega poljedelskega orodja, kot nek del nekega rala, nekih steklenih predmetov, tak manjši del neke zakladne najdbe, ne. To, kasneje so vam po pomoči z detektorji, ampak to ne pooblaščeni skavci, ki so prinesli to muzej, za prodajo potem to muzejo, so pa našli zelo lepe stvari ravno z tega območja, ne. Ampak po pobočjih nam se je očitno dol posulo številne novce, del, mislim, čelade, del oklepa, paradnega oklepa, ne, kar je zelo pomembna najdba, zelo lepa najdba, mislim, da tudi redka. Tako da ti predmeti so samo znani, pa približno vemo, kje je bilo najdeno in to je praktično vse, ne. Jaz sem pokazal, da seveda bolj tiste, ki so vsaj malce bolj raziskane, ker imamo neko arhitekturo, pa tako. Je pa še nekaj teh manjših, ki pa še niso raziskane. Tudi pod Lisco, recimo, je en Gradec, kjer se tudi vidijo okopi, kjer so znane najdbe in tako naprej. Nad Kozjem je ena točka, prav tako najdbe 4. stoletja. Je še več teh krajev, ne? Treba se veliko sem pač pokazal, ampak je težko zdaj to vse predstaviti, ne? Ime Rudnica, pa nekaki rudniki, to pa... Ja, to ima seveda pomeni, ne? Ker zanimivo, tudi to najblišče nastane na Rudnici, ki je znana po površinskih rudah, ne, tam je župnik v Početrtko, ki je imel cel muzej teh mineralov, ki jih je nabral na Rudnici. Tako da bila je tudi železova ruda, potem je recimo zanimivo, da je Gradec priprav, potem je tik pod hribom, ki se imenuje Rudenik, spet bila verjetno ruda v bližini. Oni so sami tudi pretapljali razne stvari, ne. Tako da to ima seveda svoj pomen, ne. Veliko najvišče v bližini krajev, ki imajo to ime Rudna, Rudenik, Rudnice in tako naprej, ne. Tudi drugo, tudi na Dolenjskem. Ampak seveda zdaj vsega tega nismo raziskovali, ampak vemo, že samo ime pomeni, da so morali ljudje tukaj površinsko vse pobirati rudo, medtem ko pri Lisci pa celo vemo, mislim, da so svinca ga kopali pod Lisco. V bližini tega Gradca Razbor. Pod Razborom. Pod Razborom, ne?
Ja, tam so zelo prednedavnem še to izkopavali. Tako da verjetno pa prej, 1500 let prej, bi to površinsko veliko več najti različnih rud. Ne, sem se pravičujem, če je bilo to omenjeno, pa nisem si tako zapomnila. Kaj pa recimo na Rifniku Jelena z kakšna zgodovinska obdobja, kontinuiteta naselbine, ne? A je to značilno za te, recimo, poznoantične naselbine, ki ste nam zdaj predstavili, ali gre tukaj le za eno, manj pogost pojav, da bi se nekako nadaljevali na... A to, da imamo več strahov? Več plasti oziroma več zgodovinskih. Ne, to je kar pogosto. Se pravi, da sem pri nekterih, recimo, to, ko sem zdaj na koncu pokazala v Posočju, Tomovcograd, tam imamo prav tako prazno divino, imamo še kamnite, kline, podobno kot v Rifniku, potem imamo iz železne dobe neki, iz latenskega obdobja, potem imamo ravno 3. stoletje, 4. pa 6. in še Slovane, potem v 8. in 9. stoletju. To je kar pogosto. Tiste točke, ki so bile bolj blizu ravnice, da so imeli neko gospodarsko zaledje in so bile hkrati naravno dobro zavarovane, so bile seveda pogosto uporabljene za bivanje. Pa da niso bile seveda previsoko. Recimo ena Ajda je bila samo poznoantično obdobje na višini 1000 metrov uporabljena. Tja seveda je bilo vsak dan, če je hotel delati, se je moral spustiti za 500 metrov relativne višine, premagati, da je šel delati v nižino, da je recimo obdeloval polje. Na tisti višini ni bilo. Sigurno je moral biti neka polja, drugače ne mogel preživeti. Tako da, take točke, seveda, ki so bile manj niže, hkrati pa vendarle dobro zavarovane, so bile večkrat poseljene. Rifnik je seveda najbolj taki znameniti primer, ki ima eneolitsko obdobje, tam potem ima bromosto dobo, ima hajštansko obdobje, ima latensko obdobje, ima potem v rimskem času svetišče, potem spet 3. stoletje, 4., 5., 6. in zdaj še ta kolegica pri keramniku ugotovila, da so nekateri kosi morda tudi slovanskega obdobja. Sicer zelo malo, neka velika naselja takrat ni bila, ker Slovani so bili pa spode, oni se niso imeli koga bat, takrat ni bilo več ne Langobardo, ne Bizantincev, so bili sami svoji gospodari, tako da ni bilo problema, so se naseljevali bila na Podolina. To se zdaj lepo vidi pri izkopavanju avtoceste, so našli glavno prek Murjo, ker delajo avtocesto na bližini, pa najdejo te slovanske naselje, pri Mariboru, Slivnica, Hoče, recimo, veliko najprej. Jaz imam pa vprašanje, pri glavnikih iz poznoantičnega grobov, videla sem rekonstrukcije, da domnevate, da so bili za pasom. Sem jaz prav domnela iz slik. Ja, tudi za pasom, različno. Večkrat so imeli te glavnike, največ kakšne mošničko, je imel noter potem pribor, je imel tudi moški, pinceta, kresilo, glavnik. Lahko je bilo to vse veselo za pasom, kakšno mošničko, lahko je bilo tudi kaj drugače, lahko je bila še ženska zelo v laseh. Čeprav glavni ti glavniki so bili bolj za uši pobirati, po moje, pa za česat, ker do tega moralo biti tako predvsem. Je pa en bil pomemben del, glede na to, da so vseh veliko grobovih, ki so bili najdeni. Ja, se. Tako pri staroselcih, tako pa tudi pri Langobardi. Pri gotih zelo redko najdemo, je pa tudi res, da imamo zelo malo gotskih grobov odkritih. Pri Langobardi so zelo pogosti in tudi pri staroselcih. Vsi uporabljajo to. Drugo vprašanje je pa glede vina. Bila je najdena del lista vinske trte na Rifniku. Jaz mislim, da vam prav, tako sem... Upodobljen v kamnu, to mislite? Ja, tako v kamnu. Vi imate kakve domneve, da je že bilo vino, da so bili vinogradi na Rifniku, tam v okolici? Ja, za Rifnik za konkretno ne vemo, ampak v rimskem času Cesar Probus naj bi v Panonijo uvedel vinsko trto. Se pravi, to je že v 3. stoletju. Ravno tako, da ta prvi sunek na hribe, od takrat naprej naj bi bilo bolj masovno to zasajeno in je verjetno uspelo potem. Samo seveda, če bilo pa na Rifniku, to pa za raziskave, to bi morali tako podrobno delati, da bi našli seveda neke drobne sledove tega,
Kar pa ne, imamo te posode za vino, te amfore in to, samo v teh je bilo večkrat uvoženo vino tudi, ne. To ne moramo vedeti, da je to doma predelano in tistega ne bi imel v amfori, tistega so imeli še drugi posodi, ne. Te amfore so bile prav narejene za prevoz vina, žita, olja, pa nekih začimb na večje razdalje. Zapišimo. Možnost, da kar izkoriste še. Pa potem v 6. stoletju, ko se je končalo življenje na ribniku, ti so se potem preselili v dolino, ali kako se je končalo življenje? Ne vemo. Ne. Zdi se, da je bilo opuščeno. Recimo še ta pokojni kolega Bojte domnevo, da je bilo nasilno uničeno. Zato, ker je v cerkvi našel dosti močno plač gamine. Samo se je pa pokazalo, da v drugih hišah recimo tega ni. Tako da je možno seveda, da je enkrat cerkev zgorela.